Internet je svet, ki se ga delimo prav vsi. Deli si ga pravzaprav bolj ali manj ca svetovna populacija, kar pomeni, da smo na internetu tako mi, kot prevaranti vseh vrst. In tega se pogosto ne zavedamo. Internet je javni prostor, mi pa ga pogosto vidimo kot prostor, kjer mi delimo neke vsebine, neko dogajanje samo s svojimi bližnjimi, s svojimi prijatelji. To se izkaže, da zna biti huda napaka, zlasti, ko pogosto naletimo tudi na res prave prevarante. Nikar ne mislimo, da če smo mi iz male dežele, da nismo temu ravno tako izpostavljeni kot ljudje iz drugih okolij. Tudi mi smo lahko tarče. Zdaj, na kaj vse je treba pravzaprav biti pozoren? Za začetek bi jaz mogoče malo začela z najbolj običajnimi in pogostimi prevarami, ki ciljajo na vso populacijo in mislim, da ste tudi starejši ljudje bolj nekako izpostavljeni tem prevaram. Eno so prevare, ki se jim reče phishingi oziroma ribarjenje, to so prevare, ki nas nagovarjajo v imenu nekega ponudnika storitve, naprimer banke. Dobimo naprimer elektronsko pošto od banke, kjer piše, da moramo nekaj urgentno narediti, klikniti na neko hiperpovezavo, pisati svoje osebne podatke ali kaj podobnega ali odpreti priponko. To so prevare. To so zmeraj prevare. Banka nas nikoli ne bo vprašala ponovno za naše osebne podatke, ne bo zahtevala naših gesla, če se podobnega dostopovnih kod. Tukaj moram biti izredno pozorni, ker to so prevare, ki so lahko zelo problematične. Skratka, nikoli slediti k takim hiperpovezavam, nikoli odpirati priponk, če menite, da vam je vse mogoče pisala vaša banka, dvignete telefon, jo pokličete ali utipkate URL oziroma elektronski naslov banke, jo poiščete in kličete ali kontaktirate po elektronski pošti. Ne odgovarjate recimo na takle mail, ne? Takih phishing prevar je zelo veliko in so si med sabo podobne. Lahko gre tudi za druge ponudnike storitev. Druga zadeva, kjer se moramo zelo zavedati, da smo mi v nekem javnem prostoru, so družbena omrežja. Moramo razmišljati o tem, kaj objavljamo. Ker tisto, kar mi objavimo, mi razmišljamo, da bodo to videli naši prijatelji. Ne, morda bojo oni videli ali pa tudi ne. Ampak morda bo pa to videlo še zelo veliko drugih ljudi. Ko smo mi nekaj enkrat objavili, smo izgubili nadzor nad temi objavami. Bodimo previdni pri objavah, zlasti pri objavah otrok. Objave otrok so problematične, predvsem zaradi tega, ker lahko mi s tem otroka izpostavljamo takim ali drugačnim zlorabam. Lahko ga izpostavljamo ob nasilju vrstnikov, naprimer, ki je pri nas zelo pogosto, žal. Spletno nasilje med najstniki, med otroki, vseh starosti je pogosto in narašča v našem svetu. Previdni moramo biti tudi pri tem, ko iščemo informacije. Mi se moramo zavedati, da internet ni knjižnica. Jaz tukaj zdaj stojim v knjižnici in vem, da knjiga, ki mi je vzela z police, jo je nekdo pregledal, jo je nekdo uredil, nekdo stoji za to vsebino, če gre za strokovno literaturo. Internet ni knjižnica. Internet je pa mesto, kamor lahko vsak napiše tisto, kar se mu pač ravno zdi, da bi napisal. Lahko napiše nekaj, kar drži, ali nekaj, kar je popolna izmišljotina, ali karkoli vmes. In pri tem se lahko tudi predstavi kot kdorkoli. Lahko piše informacije v tujem imenu. Ne? Lahko reče, da je doktor znanosti in piše o tem. Vi tega ne morete preveriti. Potem so tukaj še zelo pogoste, naprimer, prevare, ko vas nekdo nagovori, ker želi biti vaš prijatelj, naprimer. Tega ni malo. In te prijatelji, internetni prijatelji, morda niso prijatelji. Morda gre za prevarantske združbe, zelo pogosto jih, veliko se jih nahaja, naprimer, v subsaharski Afriki. Potem so jih veliko našli tudi na Filipinih, pa s tem nočem jaz zdaj izpostavljati teh konkretnih krajev. Gre samo za to, kje so našli zelo velike prevarantske združbe, ki se ukvarjajo s prevarami vseh vrst. Od tistih klasičnih nigerijskih prevar, se veste, ne, bogati princi, bančni direktori, njihove vdove in tako naprej. In boste vi pomagali prenesti denar v naše kraje in vas bojo bogato nagradili. Ali pa gre recimo za ljubezenske prevare, ki so tudi žal zelo pogoste. Ko naprimer marinec na misiji nagovori osamljeno gospo, počasi se splete ljubezen
in potem on rabi njeno pomoč, pa še malo, pa še malo, pa še malo. In na koncu mu ona nakaže ogromne količine denarja, predno odkrije, da tega Marinca nikoli ni bilo, da ta šarmantni gospod ne obstaja, da gre za kriminalce, ki stojijo za njim. Potem so čedne mlade gospodične, s katerimi ima gospod recimo res veliko skupnih interesov, oziroma ta gospodična, ki ga je nagovorila, res želi biti njegova prijateljica, ker jo spominja na nekoga, ki je zelo blizu in ki ga, s katerim se dobro razumela in zdaj. Skratka, tukaj imamo mi nekih takih zanimivih prevar, lahko si okup, dajte se zavedati, vi se na internetu srečujete s celim svetom in bodite pri tem previdni. Bodite skeptični pri sprejemanju informacij, bodite previdni pri spoznavanju novih ljudi, poskusite načine, da preverite, ali gre res za pravo osebo ali ne, obstaja cel kup načinov. Skratka, zavedajte se, da internet je po svoje svet, kjer vam so vam informacije zaprte in filtrirane in vam prirejene, po drugi strani pa ogromni široki svet, kjer vas lahko vsak nagovori in se mogoče tudi lažno predstavlja.